Bolniki z multiplo sklerozo imamo težave z utrujenostjo. In pogosto rabimo kakšen pripomoček, recimo kot je skuter, ko gremo na daljše sprehode ali pa na kupovalna središča ali pa v trgovino. Pa me zanima, kateri skuter bi vi trenutno predlagali osebam z multiplo sklerozo, ki bi bil najbolj praktičen za nas, pa seveda zložljiv in primeren za transport. Najbolj primeren skuter za ljudi z multiplo sklerozo in seveda predvsem po izkušnjah, ki jih imamo v teh letih, kar se s tem bavimo, so ti skuterski Brioti, ki so lahki, primerni, zložljivi in tudi zelo, zelo praktični. Lahko gredo v avtomobil, lahko gredo na potovanje, imajo majhno baterijo, lahko, tako da dejansko marsikdaj se lahko človek, ki ima multiplo sklerozo, kar sam poskrbi in si ga sam da v avtomobil in iz avtomobila ven. Glede na baterijo ste rekli, kako dolgo pa recimo pri takšnem skuteršku baterija vzdrži, da se ne treba polniti? Pri teh majhnih skuterjih je normalno problem, je mala baterija, mali doseg, ampak zopet ni tako malo. Skuter ima doseg približno 15 km, kar ni tako malo, in seveda doseže hitrost 8 km/h. Imamo skutečke, ki imajo trda kolesa, imamo skutečke, ki imajo napumpana po domače kolesa, tako da je tudi odvisno, kje uporabnik uporablja ta voziček, skuter. Zdaj pa me zanima, ko smo se prej pogovarjali, da je zložljiv, kako se to naredi, koliko je to napora potrebnega pri izlaganju takšnega skuterja, če nam lahko pokažete? Vam bom pokazal, ampak veste, to je tako, včasih še mogoče najmanjši napor, pa je to težko doseči, da bi človek lahko imel, ampak vam bom pokazal na praktičnem primeru, to je ta skuter, ki ima cirka 25 kg. Tu je baterija, ki se vzame tudi ven. Drugače pa je ta rdeča ročka, s katero ročko zapremo naslon za sedež, potegnemo ročko samo tako z enim prstom in avtomatsko skuterček zložimo skupaj, zaskoči, ga postavimo po konci in ga lahko peljemo kot potovalno torbo. In ko in ga tako lahko tudi postavimo v kot, in ko ga potrebujemo, je zopet ta en posebni rdeči gumbek, katerega potegnemo ven, skuterček skoči na razno in je zgodba zaključena. Evo tako. Zdaj tako pri tem zlaganju, kot ste rekli, ste rekli tudi, da vsak najmanjši napor je lahko tudi velik, ne? Ja. Tako da je bolj tudi fajn, če imamo koga, ki nam to pomaga, vseeno malo uravnovati s tem, ne? Nikoli pomoč ni odveč. Ni odveč, ne? Ne. Potem pa pri teh Briotih, pri teh skuterčkih malih, imamo seveda, tako kot sem rekel, več različnih z trdnimi kolesi, z napolnjenimi kolesi. Imamo tudi skuterčke, ki imajo naslone za roke, ki so tudi nastavljivi po višini, se lahko tudi umaknejo, tako da se lahko uporabnik lažje sede na skuterček in tudi izstopi iz skuterja. In za takšen skuter, za tega, če se pogovarjamo konkretno, ne, je potem koliko doplačila pri naročilnici? 16 evrov. 16 evrov. Ja. In seveda tudi podpisana izjava, da je ta pripomoček nadstandardni. Ker v osnovnem standardu pripadajo malo večji skuterčki, ki so bolj masivni, imajo tudi večji doseg, imajo večjo hitrost, ampak za ljudi z multiplo sklerozo so po izkušnjah najbolj primerni ti skuterčki.